Malezijski carinski organi so danes sporočili, da so prejšnji teden v Kuala Lumpurju dosegli rekorden zaseg droge in sicer skoraj 1,2 tone metamfetaminov in 760 gramov heroina. Vse naj bi bilo namenjeno za lokalno uporabo. Generalni direktor Malezijskega carinskega urada je na novinarski konferenci povedal, da je bila droga pakirana v manjše zlate vakumske vrečke z logotipom Versace z opisom shranjevanja čajevih listov na embalaži. Paketi so bili prijavljeni kot hrana. Na carini so po odkritju pridržali najmanj 6 ljudi, 3 državljane Mjanmara in 3 malezijske državljane, ki so jih sicer odkrili v predmestju Kuala Lumpurja. V dopoldanskih urah so poročali o potresu, ki je prizadel severovzhodno kitajsko mesto Songjiang. Potres je imel stopnjo 5,7 Richterjeve lestvice, tako da so morali lokalni prebivalci zapustiti svoje domove. Več kot 1600 hiš je bilo namreč poškodovanih. Sprva o smrtnih žrtvah niso poročali. V okrožju Ninjiang, kjer je bil epicenter potresa, je pregled strokovnjakov potrdil, da je najmanj 200 hiš zelo poškodovanih. Sledilo je še več po potresnih sunkov, zato ljudem priporočajo, da zapustijo poškodovane zgradbe. Pospešeno tudi postavljajo začasna taborišča za ljudi, ki so izgubili domove, tistim, ki so se začasno preselili k sorodnikom, pa priporočajo, da tam tudi ostanejo. Kmetje so sicer v nekaterih vaseh odkrili globoke luknje v različnih predelih riževih pol. Gre za pojav, ki je znan kot utekočinjanje s peskom, kar pogosto sprožijo potresi. Močan dež in hude poplave so ulične ceste v mestu Ellicott City v ameriškem Marylandu spremenile v struge deroče reke. Videoposnetki, ki so jih prebivalci posneli in dali na družbena omrežja, kažejo popolnoma preplavljene ulice, nasedle avtomobile in ljudi, ki so ujeti v zgradbah. Stanovalci namreč v višjih nadstropjih gledajo skozi okna in čakajo, da voda odteče. Lokalni mediji poročajo, da je v samo 2 urah napadlo toliko dežja, da je reka prestopila in ujela ljudi v njihovih domovanjih. Oblasti so objavile izredno stanje.